Ločitev staršev za otroka vedno stiska, včasih je celo travma. In kako otrok doživlja, je veliko krat odvisno od tega, kako starši to doživljamo, oziroma kako, koliko starši uspemo poskrbeti za njegovo varnost. Ker otrok se nikoli ne bo poslovil od te želje, da bi bila njegova starša skupaj. Ne? Tudi če ima, če po ločitvi ostaneva oče, če ostane, če ima očeta, če ima mamo, tako tudi ne, čustveno in fizično, vedno si bo želel, da boste skupaj. Ne? In v bistvu to za otroka predstavlja neko žalovanje, predstavlja neko razočaranje. Ne? In ne moramo zdaj pričakovati od otroka, ne vem, da bomo pa toliko lahko poskrbeli, da ne bo čutil žalosti, da ne bo čutil strahu, da ne bo čutil kdajkoli krivde, ne? Vedno bo čutil te stvari in jih doživljal. Ne? In mu bo težko, ker to gre dejansko gre za poslavljanje, gre za žalovanje.